Intimno, ekskluzivno. Po Žan Report. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli v oddaji Požar Report. Danes je z nami bivši igralec, bivši novinar, scenarist, bivši televizijski voditelj, bivši televizijski urednik, predvsem pa eno izmed največjih imen slovenske televizije doslej, gospod Mito Trefalt. Počaščen sem, da ste prišli danes v oddajo. Moram reči, da ko bi rekel, najbolj znan televizijski obraz, ki sem ga doslej gostil med ostalimi gosti, ampak mi je pa zelo žal, ker moram pa reči vedno besedo bivši. Mislim, zakaj ste bivši? No, mislim, da ste to uporabili ravno zaradi tega, da je bilo nekako ekskluzivno. Ne? Dobro, simo, ja. Ampak jaz se ne počutim bivšega, sploh ne. Bivši urednik, seveda, to že drži. Ampak drugače pa delam. Delam, nisem bivši košnik, sem še zmeraj pravi košnik, še vedno nastopam pred ljudmi, res da bolj malo pred kamero, ampak nekako sem kar živahen. No? Ne, ampak zaradi tega, mislim, bom rekel, sem malo bil zagati, ker govorim tole bivši, ne? Mislim, ne zaradi kakšne posebne ekskluzivnosti, ampak zdite se mi relativno mladi, ne? Za pokoj, za televizijski pokoj. Ne? Stari ste 63 let, je tako? Ja. 63 let, ne? No, sej ta pokoj ni prostovoljen, ne? Ja, ampak ne vem, no sej mogoče, dobro, na to bo prišla, ampak recimo, če bi bili mogoče kje na zahodu, ne? Bi lahko zdaj bili mogoče, ne vem, kakšen svetovalec recimo na področju televizije, lahko bi imeli kakšno, ne vem, produkcijsko hišo, ne? Tako kot recimo Demol, ne? Na Nizozemskem, ne? Glede to, da ste napisali milijon scenarijev praktično, na nek način ste vendarle v pokoju, ne? No, škoda je, da z televizije Slovenija odhajajo ljudje prezgodaj, ne? To je skoraj dejstvo med tistimi, da tako rečem, starimi, ne, se je dolgo časa obdržal čolnik. Drugače pa so kar prezgodaj, bi jaz rekel, prezgodaj se poslavljali in pa še nekaj je s kančkom grenkobe. A ni to, bom rekel, nek poklic, ki je v principu, gre za nek kreativen poklic, ne? Ker mogoče ne bi smela veljati recimo ta doba, ne? Ko prideš loko neka leta, ki se običajno nekje upokoji, ne? Recimo v kakšnem rudniku Velenja ali kakoli, ampak tu bi pa vendar lahko dlje delali. Ne? Prav če, to. Pa, če sami prav čutite, da ste sposobni. Posebej še zaradi tega, ker se to znanje nabira, tudi delovanje v tujini nekaj človeku prinese in bilo bi dragoceno, da bi lahko to prenašal na druge. Ne? Sam vi ste rekli, da to ni prostovoljni pokoj. Ne? Ampak zanič mi je direktor Cankarjevega doma, Mitja Rotovnik, ne? Ki je on tako javni zavod, ja. Direktor javnega zavoda, kot je javni zavod RTV Slovenija, mi je rekel, da bi pač nekaj ljudi bi mogel dati v pokoj, ampak jim ne sme reči, ne? Ker imajo pravico tam ostati, ne? Če bi jim karkoli rekel, bi bil mobbing. Ne? Zakaj ste potem vi, recimo, odšli, če bi ste si verjetno želeli tam ostati? No, ne? Recimo, ne, če se ti po 35 letih dela v hiši zgodi, da imaš en predlog, da bi nastopil z nečim, da bi programu prispeval nekaj svoje ustvarjalnosti, pa da ti rečejo, ja, samo prej audicijo treba narediti. To je pa res, ja. To potem se pa veš, ja. Koliko je ura, ne? To se pa stejnjam, ja. Ni treba še enkrat reči, to da se pojdi. Daj se vam je pa to zgodilo? To se mi je zgodilo leta 95, 94. Nisi bil takrat ravno nek član sveta RTV ali programskega sveta RTV? Ne, takrat nisem bil več. A takrat niste bil ne, več? Ne. Dobili ste Viktorja za življenjsko delo, ne? Moram čestitati, ja. Ne? Prejšnji teden, pa ne vem, če veste, no, ampak sem slišal, da bi ga pravzaprav morali že prej dobiti, ne? Mislim, ampak da je bil menda nek problem, potem v uredništvu revije Stop, ker ste bili član programskega sveta oziroma sveta RTV, pa so se bali neke kolizije pa teh stvari. A to, jaz veste, tega ne poznam, sem pa sam tudi mnenja, da sem pravzaprav svoje življenjsko delo, to je televizija, za katero sem tudi dobil to priznanje, pred 15 leti zaključil.
Pa ste zdaj čakali na Viktorja, ne? Verjetno ste mislili, da bi ga... Dočaka, dočaka. Ja, sej, lani ga je pa dobil vaš kolega, ne? Ja. Ja, ja. Lejte, gospod Trefalj, pri tej vaši biografiji, ne? Pri tej vaši biografiji nekaj me zanima. No, vi ste bili, 3 leta ste bili poklicni igralec, ne? Ja. Kaj se je pa takrat zgodilo? V Drami ste igrali, ne? Ja. Zakaj ste iz igralstva šli med športne novinarje? Ker to pa ni glih pogosta zadeva, ne? Mislim, jaz se ne poznam dobenega ja. Takšnega primera. Sam sem vedno vedel, da mislim, bi lahko bil radijski ali pa televizijski športni komentator. Da bi to lahko bil. To ste mislili kaj, ko ste že študirali na akademiji? Še ko sem bil v gimnaziji, aha, recimo. Ne? E, to je bila vaša želja, kako? Prosim? To je bila vaša poklicna želja? Ne, ne, ne. To je bil nek občutek, da to lahko naredim, da to znam, da tu bi uspel. Samo imel sem nek občutek, da bi moral umetnik biti. In potem sem se v te igralske vode podal. Brat je bil igralec, oče je bil poklicni igralec in moram reči, da je bil oče kar nesrečen, ko sem se odločil za igralsko akademijo. Vendar sem kmalu spoznal, da nisem rojen igralec. Jaz sem sposoben recimo narediti lik Janeza Košnika, ampak igralec mora imeti 100 obrazov. Mora 100 življenj. To ste spoznali, ko ste bil v Drami ali kako? V Drami, ja. 3 leta. Ko sem to ugotovil, sem si rekel, bolje, res pa je, da sem rad ljudem ugajal, da sem se rad kazal, da tako rečem. In sem si rekel, bolje je, da sem dober in slaven čevljar, kot pa nek zagrenjen, slab igralec. In potem sem šel delati na radio. No, zdaj pravite, da ste to rekli sami sebi. Sam sebi, se, ja. A se mogoče, mislim, so vam temu kaj pomagali tudi kakšni režiserji ali kakšni kritiki? Se spomnite kakšne ne, kritike, ne, ocene, ne, kako? Ne, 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 ne. Sam sem čutil, da nisem se lagodno počutil. Igralec mora uživati v svojem ustvarjanju, jaz pa nisem. Kaj so vam šli na živci, nastopi ali vaj ali kako? Ne, to, da ne obvladam, da ne znam kreirati, da ne znam ustvariti lika, ne v kretnji, ne v govorici, enega ja, ampak tako kot sem rekel, to ni igralec. A in potem, kaj, potem pa ste razmišljali, kako najti poklic, kjer boste še vedno se, kako ste rekli, prikazali? Ja, ja. No, kjer bi bil recimo v javnosti, ne? Radio to ni, ne, kazanje. Se, te v javnosti ni pa kazanje, no, ne? Ne tako dobesedno, da te vidijo, ampak da se o tebi ve. Ne. Mi vsi, ki smo na televiziji delali, imamo nekaj tega v sebi, eden več, eden manj in tudi, da radi ugajamo, ne, da se radi pokažemo. In tudi to, kar ste prej omenili, ne, da ko gre človek v pokoj, začne dejansko za njim hoditi to, ker nima več oddaj, ker se ne izpostavlja do te mere, ni pohval, ni aplauzov, začne dvomiti o samem sebi. Mnogi imajo s tem velike težave. A to je podobno, kot timo športnik, ko prekine neko profesionalno bi rekel, kajero? Bi rekel, ja. In jaz sem našel zdravilo v tem, sem že ko sem na akademiji bil in ko sem bil v Drami, sem občudoval Staneta Severja, on je bil moj vzornik, žal nedosegljiv. Ampak tudi on, ko so ga tako rekoč spodili iz Drame, je našel izhod v nastopih na slovenskem podeželju. In njegove predstave so bile dobro obiskane in dobil je zadoščenje. No, jaz sem pa začel s Košnikovimi gostilnami, ravno tako podeželi, pa ne samo po vaseh, ampak po mestih tudi. To je eno veliko zadoščenje. Zdaj, zakaj pa recimo že takrat, ne, niste šli na televizijo? In zakaj ste šli na radio? Na radio je bila razpisana audicija. To se pa izkoristil se neko priložnost. In sem se prijavil. Tisto audicijo sva naredila zobozdravnik Štefan Marčec, če se ga mogoče spomnite. Ne, to se pa ne spomnim. Pa jaz. Ampak tam vam je verjetno malo pomagala, ne, ta igralska šola, pa ta mali igralski kasneje trenita, na pa televiziji mi je pomagala, drugače pa bi rekel, da na radiju mi je pa pomagalo predvsem to, da sem veliko bral in da nisem imel težav z izražanjem, da sem lahko bogat besedni zaklad, ki ga lahko pridobiš samo v družinskem krogu, če je družina nagnjena k temu, da neguje jezik, ali pa z veliko branja. To sem jaz oboje imel. Malo mi pomagite, no, tako po spominu. Zdaj se ne morem natančno spomniti, ne, pa se verjetno mogoče mlajši gledalce pa gledalke tudi se pa sploh ne morejo spomniti. Ne. Kakšen komentator ste bili, ko ste prenašali? Ste bili zelo tako energični, temperamenten, ali ste bili tako recimo mirni pa resni, tako kot ste zdaj?
No, na radiju se seveda to ne da. Ne? Na radiju je treba biti temperamenten, ker je treba spremljati dogajanje, recimo veliko krat žogo. Jaz sem komentiral vaterpolo, nogomet, košarko, hokej. Tam s počasnim odzivanjem ne prideš nikamor. Ne? Pa hudo konkurenco ste takrat imeli, ne? V teh jugoslovanskih komentatorjih, Mladen Delič in ja, tako, ne? Ja, ja, in še skupaj smo delali. Marsi kakšne olimpijske igre, predvsem zimske olimpijske igre, smo delali skupaj. Istočasno so nas poslušali Srbi in Hrvatje, pa Slovenci. Takoj se vrnemo v glasi. Drage gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požar je pol. Z nami je danes gospod Mito Trefat. Gospod Trefat, prej smo omenila te jugoslovanske komentatorje, Mladena Deliča in tako dalje. A ste imeli še kaj stikov potem z njimi, recimo, ko ste se upokojili? Ampak potem, ko ste šli stran, recimo, iz radijske redakcije? Ko sem šel iz športne redakcije, sem imel zelo malo stikov z njimi. To načrtno? Ne. Ampak recimo 80. leta, 81. sem jaz športno redakcijo zapustil. Začele so se, bi rekel, druge obveznosti, nismo imeli več stikov, teh službenih in privatno sem pa pravzaprav imel nek tesnejši stik samo z Mladenom Deličem pa Vladankom Stojakovičem. Vi ste šli v razvedrilni program, ne? Ja. Ampak bi lahko recimo šli, ne vem, v informativni program, tako kot je recimo Igor Bagant nadil? V informativnem programu sem bil na samem začetku. Aha. Ja sem vodil televizijski obzornik, to je bil predhodnik kasnejšega dnevnika. Je pa intendant avstrijske televizije, mislim, da se je pisal Tedi Poborski. To je kot pri nas glavni direktor, ne? Tako, generalni direktor. On je bil športni reporter, on je igral v skečih, vodil zabavne oddaje in postal generalni direktor. Z tega primera pri nas pa ni, ne? Ne, bi lahko bilo. Bi lahko bilo. Zato ste bili vi najbližje, tako? Pa sem se odpovedal. Pa sem se odpovedal. No, ampak kaj recimo pravite o teh prehodih pa to, ne? Recimo, ne, športnega razvedrilni oziroma športnega informativni program? No, jaz mislim, da to ni slabo, če človek stvari obvlada. Mogoče, da je bilo pri Bergantu nekoliko na hitro. Da bi mogoče lahko bil mogoče dopisnik kot nekje kakšno leto, dve, pa potem vodenje oddaje. Tako, ne. Kaj to mislite, recimo za znanje ali zaradi tega, ker ne, ljudje zaradi pač tega, ker pač ljudje težko malo pozabe mora biti, ne? Da te z nogometnega igrišča ne preselijo takoj v parlament, recimo. Ja. To mi Barbara vedno prav, ne? Če bi ona, ona si recimo ne predstavila, da bi vodila televizijo, da bi vodila recimo kakšen obzornik ali pa dnevnike, bi ljudje pač mislili, da bo takoj spregovorila nekaj v plesu, ne? Ampak gledajte, gledal pa sem vašo biografijo, ne? V športnem urediništvu ste bili 14 let, ne? V razvedrilnem programu ste bili 15 let. A to je tako neka doba, ki je potem vi zamenjate ali kako? Ne, to je bil čisti slučaj. Sam sem čutil, da je potrebno vodaje, ki imajo vzgojni namen, izobraževalni namen, vnašati tudi nekaj humorja. In zato smo vodaje o trimu, zdravem življenju, povečanem gibanju, potem smučarski gimnastiki, hujšanju in podobnem, vnašal skeče. Ampak se to je res, to je v bistvu, zdaj jaz ne vem, mogoče ste to nekje preplonkali, kako ne, je bil to vaš izum. To je po svoji nameji genialnosti, ne? Rekel, ta ideja, ne, da boste pač v te vdaje vnašali nek humor, ne, to je skoraj, res neke vrste blazni zumi bo to na televiziji. No, ne? To nisem preplonkal. Niste preplonkali? Ne. Samo idejo o trimski televiziji, to skakanje čez brisačo z žogicami pa te stvari, to sem pa videl v Nemčiji pri, mislim, da se je pisal Mol. Jaz sem ga tudi obiskal. Sem mu povedal, kaj nameravam narediti, da sem njegove oddaje videl, ko sem bil na službenih poteh kot športni reporter in mi je rade volje vse dal na razpolago, tudi na svete, scenarije pokazal, kako se scenarije napiše, ker nisem imel pojma takrat o tem.
To, da sem začel pa razvedrilo vlačeti, je pa imelo še eno posledico, ker je bilo razvedrilo na televiziji Slovenija malo, so mi takratni vodilni ljudje rekli, da ne malo razmislim, če ne bi mogoče športne redakcije zapustil, kjer bi imel v razvedrilnem programu še več možnosti, da bi razvijal te vsebine, ki so bile tu v športni redakciji samo nekaj vzporednega. Pa ni to, zdaj mogoče se motim, ampak a ni, bom rekel, ta hierarhija ne, na RTV Slovenija bila včasih tako, da je bila najprej politika, ne, kot je pač vedno, ja. In da je bil potem šport in šele potem, bom rekel, zabava oziroma razvedrilo. Ali je bilo to ravno obratno, pa ste mogoče napredovali takrat? Ja, sej danes ni dosti drugače, ne? Danes je tudi najprej politika. Ne vem, ja, politika je zanesljivo, tisto ni sporno, ja, ampak ne vem pa, kje je šport, recimo, zdaj, ne? Šport mislim, da je precej na psu. Ja, ker se tudi pač komercialne televizije, ne? Ja, specializirane športne pojavljajo in da tako. Da nima prave podpore, da bi morali pravzaprav športu dati več podpore. Ne? Šport je privlačen in se vidi recimo posebej še, tudi družba bi morala za šport več narediti. Tisti hip, ko je Kranjec svetovni prvak v smučarskih poletih, skoči gledanost za 100% in tudi ljudje se počutijo drugače. Ne? Posebno v kriznih časih ljudje potrebujejo nekaj, kar jih razveseli. Ampak tale, bom rekel, tile humorni vložki ne, v vaših oddajah, je bilo to težko prepričati, recimo vodstvo televizije, ker to je bil nek, ne, v to rekel, je bilo nekaj novega. Ne? Se sploh niso v to vtikali. Se sploh niso v to vtikali. Lahko vam povem tudi eno, ni anekdota, ampak en resničen doživljaj. Božo Kovač je bil direktor televizije in me je poklical takoj, ko je nastopil, jaz sem takrat že kar precej pomemben sodelavc razvedrilnega programa bil, imel sem oddajo Naše srečanje in je rekel, jaz vaše oddaje poznam, jaz sem zdaj novi direktor tukaj, je rekel, tukaj na moji mizi je tale rdeči telefon in je res bil rdeč telefon, je rekel, to imam direktno povezavo s centralnim komitejem. Prav. Če me zaradi vaših oddaj po tem telefonu ne bojo klicali pa kregali, delajte kar hočete. To je vsak mu povedal tako, mislim. Meni je tako povedal. Ja, potem ste bili kaj že tako spodnji? Jaz sem imel srečo, nikoli me ni klical. No, zdaj, ker smo že pri teh rdečih telefonih pa pri Kovaču, ne, pač, oziroma pri centralnem komiteju, glede, zdaj, ker sem se malo, bom rekel, sem delal malo researcha, ne, ker sem se malo pripravil na ta intervju z vami, so mi rekli, pač ljudje, ne, recimo, z te vaše generacije, ne, so mi rekli prišlo takole, ne, zanesljivo je bil Trefalt najbolj delovni urednik, ki jih je kdajkoli imela ta televizija. Ne. Tudi vi mislim, da ste se pohvalili v nekem intervjuju, da ste delali od 7 zjutraj do 8 zvečer. Ne, ja. Ne. Vodil je neko tako domačijsko uredniško politiko, ne, oddaje so bile v tem, bom rekel, v tem stilu, ne, ne, mislim, narodno zabavne, malo, kako bi rekel, samo ena za tisti čas politika. Ja, vse, to sem pa hotel še kasneje vam povedati, ja. Ampak zanesljivo je mogel imeti nekoga v politiki, ki ga je ščitil. Sicer ne bi mogel tako dolgo delati te stvari. A to drži kaj na to? Ne. To zadnje? Ne. Nikogar nisem imel. Res pa je, da sem še kot študent na akademiji prišel v konflikt z oblastjo, da sem bil skoraj da izključen iz akademije, da sem bil obsojen na 7 dni zapora. Kaj ste pa v špičen? Sprl sem se z nekim študentom iz Bosne in so mi obesili nacionalizem. No, to se ni končalo z izključitvijo z akademije, ampak pravijo, kogar kača piči, se boji zvite vrvi. Jaz sem vedno razmišljal o tem, da ja ne bom kaj takega narobe naredil, da bi zgubil službo. Ker enkrat, takrat, sem tudi službo zgubil. Ne? Kje ste pa takrat zgubili? Na televiziji. Na televiziji. Jaz sem najprej začel na televiziji delati. To se pravi, da ste bil tako, kako bi rekel, še preden sem šel v dramo. Ste imeli neko dozo samocenzure pa to pa se? Absolutno. Absolutno. In najhujše je to, da nisi nikoli vedel, a si čisto zraven tiste črte, a si že čez stopu, ali si še daleč stran. Skratka, jaz nisem več od tistih študentskih časov imel problemov z oblastjo. Mogoče bi vam šol lahko takrat kaj svetoval, ne? Če bi ga vprašal. No? Ampak prej ste rekli, samo ena oddaja je bila ta domačijska. Ja. Katera, ja. Po vašem mnenju, ena? Ja, Košnikova gostilna, če tako rečemo. No, ker sem gledal ta seznam oddaj, ne? Sem ravno razmišljal, Madonna, to je bil pa res ko zelo pester opus. Ne? Zelo. V principu so vam, ne vem, nekateri mediji, Mladina, ne, recimo, ne, vam je skozi očitala to
narodno zabavno, ne, ja, ja. Rekel, domačijsko smejenost. Ampak, ko gleda človek, pa se znam teh oddaj, ne, Roka, Roka, Hugo in tako dalje, zakaj potem učitek, da ste delali te domačijske ja, oddaje, tu, če bila samo ena? To se je dalo očitati. Ne? Čeprav domačijskost ni definiran izraz. Ne? Ne, se jaz sem zdaj iskal. Niso se mogli norčevati iz tega, da širiš domoljubje, da dvigaš narodno zavest. Tem stvarem se težko posmehuješ. Potem moraš pa reči, da je to domačijskost. Ne? Samo mi smo obujali navade, šege, običaje, ljudske obrti, snemali smo ljudske obrti, za nas so posebej pripravljali mlačve, žaganje hlodov po starem, izdelovanje raznih stvari, cokl, slamnatih streh in podobno. V oddajah so nastopali pevski zbori. Pevski zbor na televiziji Slovenija takrat ni mogel nastopiti drugače kot na stopnicah iz Maribora, s tekmovanja za zlato značko in ob 10:00 dopoldne. Pri nas so pa pel Pojdam v rute ob 8:00 zvečer in ljudje so onemeli, ko so slišali to pesem. Pa, se potem, pa še marsikatero drugo. Potem bi vas politika morala imeti rada, ne, če ste ljudi prikovali, recimo tako. Ne, no, male, a veste, to, da je domoljubje nekaj pozitivnega, so politiki začeli govoriti šele pred kakšnimi 5, 6 leti. Kako pa ste takrat gledali na tist, ko temu rekel, slogan, ne? Boljše Tito, ne? Kot Trefalt Mito. Ja. Zdaj, zanimaj, bilo to, vse v Hrvaščini, bilo vse mešni. Bolje Tito, nego Trefalt Mito. To me čisto vsak vpraša. A vsak vpraša? Ja. Ja, pa sem zdaj bral nek intervjujo, pa vas niso vprašali tih zadnjih. Ja. No, tako vam bom rekel, danes se jaz na to smejem. Ne? Takrat pa to ni bilo tako enostavno. Predvsem zaradi tega, ker imam jaz 4 otroke in to je bil že čas, ko se je Tita povezovalo z zločini. Zločini zoper slovenski narod, zločini zoper intelektualce in če tvojega očeta nekdo razglaša za še slabšega, kot je bil pa Tito, potem to otrokom ni prijetno. Jaz sem pa pač moral to prenesti, ker sem bil javna oseba. Ne? Sem omenil ste otroke, ne, za Špelo vemo, ne, da je profesorica na Harvardu, ne, če se ne motim. Kje so pa ostali? Oziroma, kaj posebej pa ostali? Andrej je v službi pri Publikumu, potem Neža je kontrolor letenja na brniškem letališču, Jerica je pa strokovni svetovalec na ustavnem sodišču. To se pravi samo eden, ne? Samo sin, ne? Je mal blizu medijo. Je mal blizu medijo. A ste kaj razočaran zaradi tega? Ne, sploh ne. Nikoli nisva imela z ženo nobene želje potem, da bi kdo po najinih stopinjah hodil. Mogoče, da sva bila celo vesela, da ni nihče. Kolikrat pa vidite Špelo, recimo na leto? Ja, vidimo jo velikrat zdaj, ko je to možno prek Skypa s temi kamercami, ampak sicer pa pride 2-krat na leto. Pa tudi midva s Metko sva že bila pri njej. Vam je všeč Boston? Ja, lepo mesto. Včerka je dol študirala, tako da ga približno zelo dobro poznam. Lepo mesto, ne? Evropsko mesto. Ne? Lepo evropsko mesto, angliško. Ampak pravite, da nikoli niste otrok spodbujali, da bi šli po vaši poti, ampak gledajte, vaša žena je bila režiserka vaših oddaj, ne? Ja. Metka Leskošek. Ne? Zdaj, vi ste po teh oddajah pač nastopali, pisali scenarij, ampak za božjo voljo vse doma ste se verjetno samo o tem pogovarjali. Ne? Ker vem, da ste vstajali. Na žalost. To je bil potem odpor, kako? Otrok. Ne vem. Sicer Špela je tudi, pa Jerca sta tudi v skečih, ko smo imeli družinske prizore, ker smo tudi skupaj pisali te skeče, veste. Številna družina nudi dovolj materiala za to, da se recimo enkrat na mesec napiše dober skeč. In k sreči smo takrat delali oddaje enkrat na mesec. Za tiste oddaje se je dalo recimo pripraviti in izpeljati proces nastajanja oddaje tako, da si lahko dosegel kakovost. Danes, ko je ritem enkrat na teden, jaz ne bi mogel tega. Kaj pa tisti očitki, gospod Trefalt, mislim, da je tudi bilo mladi, no, pa mogoče še kje, da ste
da ste neka darila domov za ženo odnašali, ja, ne, namesto, ja, da bi jih razdelila nekje ne samo, gledalcem, ste jih menda pobasali neke, ja, avtomobile pa peljali domov. Ne samo darila, ne, celo v nekih skrinjah se govorite. To so napisali, da sem pri organizaciji Iger brez meja toliko denarja poneveril, da sem Špeli stanovanje kupil. To je bilo na mednarodni ravni, nekaj, ja, Iger brez meja so bile mednarodna, ja, vdaje. Ja. Ja. Res pa je bilo, da se je takrat Špela, ki je bila stara, mislim, da 21 let, odselila na Vič, ker je bila pač samostojna in od nekdaj nekaj posebnega in je hotela živeti na svojem. Ne. To je se upadalo, ampak... No in kaj je bilo s tistimi očitki? Prosim? Je bilo kaj resna tema, kako je? Dajte mir. Nač? Ne. Pa zakaj pa niste to takrat recimo bolj tako energično zanikali? Kako? A ste čakali, da mine pač? Ne, to ne, sej sem zanikal, samo vsega tudi objavili niso, posebej po tistem, ko so enkrat pri Mladini moj priimek tudi popačali, so napisali Trefel, pa sem prosil, da bi vsaj priimek točno napisali, če že ne pišejo resnice, ker takrat je bil urednik Boteri, a ne? Da se tudi urednik ne bi dobro počutil, če bi ga jaz imenoval Boseri. No, Marko Crnković je zanič na mesto Rado Pezdir je napisal Pezdir, ja. Ne? Pa, ampak dobro, tudi Virant je dobil nov vzdevek, ne? Prej Virantar, kako, ampak vsak človek pač to jemlje, tako ga jemlje. Lejte, ampak je pa ena stvar še, no? Nisem, to pa moram priznati, da nisem vedel, ne? V eni od teh knjig, en je teh knjig o zgodovini televizije, ki je napisal Anthony Smith, jaz ga ne poznam tega avtorja, ste vi omenjen noter, ne? Ja. In sicer, tako pravi tale avtor, Anthony Smith, da so vaše zabavne vdaje, pa zato vas je dal v to knjigo, ker so vaše zabavne vdaje imele širši kulturni vpliv. Pa ste kdaj čutili, da ste vplivni z vašimi vdajami? Ja. Jaz bi rekel, da v pogovorih z ljudmi, v tem, kako so mi roko stiskali, kako me je kdo sep stisnil, da sem čutil, da ljudje v meni vidijo nekaj več, kot pa voditelja zabavne oddaje. Zakaj pa potem niste, če ste že razmišljali o tem, da bi bili generalni direktor, oziroma intendant, zakaj niste, zakaj niste, zakaj niste kandidiral za poslanca? Ne, ja, recimo, ali pa za predsednika republike, no, recimo, ne. No, za poslanca bi lahko kandidiral, samo nikoli nisem imel teh želja, tudi nikoli nisem bil v nobeni stranki. Sicer so uspevali tudi neodvisni, tako imenovani neodvisni, ampak ni mi prišlo v teh tranzicijskih časih, ne, se je da lepo izkoristiti, ne, recimo taš medijski vpliv je pa, ja, ne, ja. Poznano brez, ko samo moraš imeti to željo. Ne. Jaz bi se pa počutil opeharjenega za nekaj, kar zelo rad delam, če bi moral biti na mesto na televiziji v parlamentu. Ampak politiko pa spremljate, verjetno, ne? O, ja. En zanimiv stavk ste rekli v enem iz intervjuju, tega sem si omekal, tega sem si zapomnil, pa mislim, da je to tudi zelo dobra teza, ne? Pravite, da je v medijih preveč politike, ne? Ja. Pač verjetno mislite javno televizijo, da nekak ni spoznali ločnice potegniti, ne, med televizijo, oziroma med politiko in zabavo, tako kot Nemci ste rekli, ne, oziroma Italijani. Da, po vašem mnenju, jaz bom rekel toliko natančno, ne poznam teh tujih televizij, v prime time ob 20 nič, v teh tujih televizijah enostavno ni politike, pa to drži. Ne, ni pogovornih oddaj političnih. Ni. Pri nas pa je, a ne, ja, pri nas ogromno tega. Skoraj da vsak dan, In res je tudi to, da je to zelo poceni, a ne? Poceni produkcija, ne? Ja, to pa vedno res, ja. Ampak vedno ni to razlog, ne, da so te vdaje ob tej uri. Najbrž ne. Danes je to konjunkturna stvar. Ljudje to gledajo, ljudje so zasvojeni s tem. Ja, ampak ne gledajo to, gledajte, vi ste takrat tudi omenili, ko ste govorili o teh stvari, ste omenili neke odstotke gledanosti, ne? In pravite, kada ima recimo neka pogovorna vdaja ob 20 nič, ne? Recimo nekih 8% gledanosti, da to ni dobro, ne? Da je to malo, pravzaprav. No, oddaja mora biti uvrščena v tak termin, da ima, bi rekel, največ možnosti pridobiti vse tiste gledalce, ki jim je namenjena. Ne? In če je neka intelektualno zahtevna oddaja ob 11 zvečer, jo bodo
gledali vsi, ki intelektualno zahtevno vsebino pričakujejo in jo potrebujejo. Samo, če bo ta oddaja ob 8 zvečer, bo 20% ljudi jeznih, ker ne marajo tega in jim ni do tega, da bi to poslušali, mogoče, da niti tistih odstotkov, ki jih bi ob 11 dosegli, ob 8 ne bo. Izraz infotainment, ne, se je pojavil že tam nekje po vašem odhodu, ne? Ja. Recimo nekatere oddaje, recimo, kako bi rekel, Trenja, recimo, pa Pogledi Slovenije, ne? A vi to uvrščate še vedno med te klasične politične oddaje ali je to že na nek način zabava? Infotainment sigurno ni. Sigurno ni? Ne. Sploh to so po vašem eno klasične... Tako, vse to je skozi prepir, politični prepir. Tudi če tema ni politična, recimo? Vsaka tema se da spolitizirati, posebej pri nas, a ne? No, temu se bomo še vrnili. Oglasi. Dragi gledalke in gledalci, dobrodošli v oddaji Požar je pot. Danes se pogovarjamo z gospodom Mitom Trefatom. Gospod Trefat, enkrat ste se pohvalili, mislim, v enem intervjuju, da ste potrojili, ko ste postali urednika zvedenega programa, da ste potrojili obseg zabave na televiziji. Ja, čisto dlakocepsko ga nismo, ampak 37 minut na dan smo ga spravili na 107. Komu ste pa vzeli denar? Športu, politiki, komu? A veste, kako je bilo? Nobenemu. Še dajali smo denar. Kljub temu, da sem se kot predsednik sindikata kulturnih in umetniških delavcev radija in televizije potegoval za to, da bi imeli ustvarjalci zagotovljen denar, je ravno mene doletela ta smola, da sem kot urednik razvedrilnega programa imel zagotovljenih iz naročnine samo 14% potrebnih sredstev. Vse ostalo smo morali pa z dobrim programom, s pritegovanjem reklam, kot navadna komercialna televizija sami zbrati. In mi smo imeli takrat tako dober program, da je lahko z našim prispevkom televizija kupovala tuje serije. Samo niste pa, ampak niste imeli pa konkurence, ne? To morate pa priznati, ne? Takrat še ni bilo komercialne televizije. Ja, ja. Začel se je Kanal A, mislim, da je bil Poznič urednik Andrej Poznič, takrat. Ja. Andrej Poznič, ja. Z njim sva se tudi pogovarjala, jaz sem mu tudi rezultate gledanosti dajal, ker jaz sem uvedel gledanost, merjenje gledanosti na zelo enostaven način. Mi smo v času, ko je naša oddaja bila na sporedu, telefonirali na razne naslove po raznih krajih Slovenije. Naša služba za raziskave je naredila vzorec in po tistem vzorcu se je klicalo. In ljudi smo enostavno vprašali, kaj gledate? Kaj zdaj le gledate? In na osnovi tistega smo ugotovili, koliko ljudi nas gleda. Ampak to me zanima, zdaj vi kot recimo, če bi bili urednik, ne, razvedrila zdaj, ne vem, na televiziji, ne, ja. Na televiziji, kako bi se pa vi spopadali z tem fenomenom teh resničnosti šovo na drugih televizijah? Kako bi premagali resničnostne šove? Jaz mislim, da so Slovenci še vedno sposobni oziroma željni ali pa pripravljeni gledati nekaj resničnega, ne pa resničnostni šov. In če bi nekaj domačega, nekaj našega pokazali ob istem času, kot je resničnostni šov, da bi ljudje ne v tako majhnem številu sledili takemu programu. Je pa to strašen fenomen, ne, resničnostni šov. Ja, je. Se vam je zdaj kdaj takrat zazdelo, recimo, ko ste odhajali, kako ne rečem, v pokoj, da se bo kaj takega, recimo, ne, pojavilo? Ne, niti slučajno ne. In zdaj, recimo, se čudite tem dimenzijam, kam grejo ti resničnostni šovi. Ja, mislim... Danes sem recimo bral, da bo Clint Eastwood nastopil v resničnostni šovu svoje soproge, recimo, ja. Ne? To je, bi rekel, rezultat vsega, ne? Nižanja standardov. A to je nižanje standardov? Povrstno. Sigurno. Po to je dno televizije, kako? Ja. Sigurno je to nižanje standardov. In televizija... Gledanost pa fantastično, ne? Prosim? Gledanost pa fantastično, ja, praviloma. Ja. Ampak kljub temu, da sem jaz velik zagovornik gledanosti in da trdim, da nacionalna televizija ne samo, da ne sme in da ne more tekmovati s komercialno, mora, kajti kakšna nacionalna televizija je to, če nima gledalcev. Pri večjem številu gledalcev nacionalna televizija opravlja svojo nalogo na višjem nivoju in mora skrbeti za to, da ima gledalca. Ampak v tem primeru
sem pa jaz tudi mnenja, da je boljše imeti 9% ali pa 10% z neko stvarjo, za katero ti lahko stojiš in ki naj bi bila zgled ali pa tvoja izkaznica, to je moja hiša, to jaz znam narediti, za tem stojim, kot pa 20% z nekim resničnostnim šovom, z neko kmetijo ali pa... Na ta vam je šla najbolj na živce, kako? Nisem nobenega videl. Nobenega resničnostnega šova nisem videl, to namenoma ne pogledate, kako? Ne, ker ne gledam. Moram vam povedati, da nisem več gledalec televizije v takem smislu, kot sem bil, ko sem bil urednik. Ko sem videl čisto vse oddaje od A do Ž in tudi z vsakim ustvarjalcem naslednji dan spregovoril, pokomentiral, opozoril na morebitne napake, pohvalil tisto, kar je bilo dobro. Danes gledam samo še Ligo prvakov, nogometu, gledam snuker, zelo zvest gledalec in pa kakšen dokumentarni film, pa kakšen film, celovečerec pogledam, ne gledam političnih oddaj, ne gledam zabavnih oddaj, pogledam eno, recimo Moja Slovenija, ko je bila prvič na štartu, Na zdravje, ko je bilo prvič, pa mogoče sem še ne dve potem povidel, drugače me pa ne zanimajo. Pa veste, ki boste gledali Ligo prvakov jeseni, na kateri televiziji? Ne. Opa, najvišjo ponudbo na licitaciji je dala ta nova televizija, ki nastaja, Telekomova televizija. Aha. In bo najverjetne, tako kot sem mi zanič povedal na Pop TV-ju, jih bo najverjetne premagala. V smislu ponudbe, tako da boste verjetni, ker se zdaj omenili, ne? Tako da se že bojte počas. Komentator bo pa najbrž isti. Najbrž. Ta ekipa se mi zdi, da se seli. No, ampak to mi povejte, merilo dobre oddaje. Kaj je za vas ključno merilo, da je oddaja, televizijska oddaja dobra? No, mislim, da mora biti oddaja prvič v okviru zakona. Mi imamo vulgarnosti na televiziji nešteto in to je že izven zakona. Potem mora biti v skladu z kodeksom, ki ga ima televizija. Tudi tu se veliko krat dogajajo stvari, ki s kodeksom ne grejo skupaj. Potem oddaja mora imeti veliko gledalcev. Čim več. A ne? Oddaja mora služiti svojemu namenu, pokrivati ciljne skupine. Recepta za to, kako dosežti, recimo, večinski delež, tega pa ni. Ne? In ljudje si sicer vsi prizadevajo za to, da bi to dosegli, ampak vedno trepetajo, ko je zadeva narejena, ali bo taka posledica ali jo ne bo. Včasih je nerazumljivo, zakaj je ni. Gledanost ali kakovost, ne? Skozi je pač ta dilema, ne? Ne, ta dilema je izmišljena. Ta dilema je izmišljena. Kakovost je gledana. Če je nekaj dobro, se gleda. Če je nekaj dobro, se je. Ko vas poslušam, je to čisto logično in to vam lahko samo pritrdim. No? Lejte, bral sem v enem intervjuju, ste rekli, vsi se spreminjamo, vi ste se spremenili, televizija se spreminja, edin direktor televizije Janez Lomberger, ne, oziroma urednik programa, kakorkoli, ostaja isti. Kako ste to mislili? No, so stavek take dobra, govorice ne? Prihajajo, ne, da je tak, kot je bil. Ne, ampak to sodite po oddajah, ali to po govoricah, ali to po schemi, ali kako? Moram reči, da to ni moja ugotovitev. Ne? Jaz sem to slišal, da je tak, kot je bil. Zdaj bi lahko sklepal, recimo, da je on tisti, ki vam je takrat rekel, ne? Ko ste predlagali novo dajo, da pete na audicijo. Ne, ni bil on. Saj nisem oddaje predlagal. Predlagal sem, da bi kot košnik popestril neke oddaje, ki so mu bile blizu. Ne? In če ti kot košniku po tolikih letih košnika nekdo reče, da v redu, ampak naredi audicijo, prid bomo posneli, pa bomo videli, pol veš, koliko je ura. Na košnika ste pa zelo ponosni, ne? Kako? Na košnika ste zelo ponosni, pravim. Ne? Bolj sem ponosen na naša srečanja kot na košnika. Ljudje so si pa košnika bolj zapomnili kot naše srečanja. Pri naših srečanjih smo opozorili na pomen družine,
Obiskali smo številne družine, poiskali smo tiste stvari tudi, ki sem vam jih že prej omenil. Šege, običaje, navade, pivske zbore, skratka, slovensko izročilo, stavbno izročilo, glasbeno izročilo, ljudsko izročilo v celoti in na to sem ponosen. Košnika sem vesel in ga še danes rad delam. Še minuto, mama, slabo minuto, tole jo sprašam, a vas je kdaj recimo zamikal, da bi šli na komercialno televizijo, ne? Recimo, vaš kolega Trontel, ne, je naredil tako rak, ne? On je recimo neko tako legendarno ime, ne, starejše ime z javne televizije, ki je šel na komercialno televizijo. Ne, kot sem vam rekel, ne, poiskal sem izhod v živih nastopih. Nastope sem pa potreboval, sem jih pogrešal. Koliko ljudi pa pride na te žive nastope? Polno je. In je adrenalin je dober? Ja. Pogrešal ste jih? Dvorane so različne v Sloveniji, ne? 200, 300, tudi 500, tudi Cankarjev dom, Linhartova je bil polhen. To pomeni, da tudi verjetno dobe zaslužite, ne? To so odzav, ne? Veste kaj, tako je. Ne? Vse predstave so šle v dobrodelen namen. Do zadnjega evra. Vendar o tem ne rad govorim, ker če delaš nekaj dobrodelnega, potem je to treba zase ohraniti in za svoj dober občutek. Bolj, ko to razglašaš, bolj se profanira. Dobro, končala sva z dobrodelnostjo. Drage gledalke in gledalci, to je bilo danes vse. Oddajal si lahko gledate prihodnji teden v torek ob 20:50. In ne pozabite, kjer je Bojan in tudi Požar. Gospod Refat, najlepša hvala za obisk v studiu. Hvala tudi vam za vabilo.